pomeni za vas in za Zedinjeno Slovenijo? Ja, rezultat v bistvu ne pomeni nič kaj posebnega. Jaz mislim, da bi naš rezultat moral biti bistveno višji, če bi mi imeli koliko toliko enakopravne pogoje, ki pa seveda nismo imeli. Povedal sem, da mi te volitev ne priznavamo. To so protiustavne, protizakonite, nepoštene, nesvobodne, nepravične volitve. In da je temu tako, kaže tudi odsotnost ljudi. Se pravi, koliko je mene znano, okrog 58% državljanov in državljank se sploh teh volitev ni udeležilo. Kot kaže, so se naveličali teh nenehnih prevar, kot je treba vedeti, da ne gre to samo v tem primeru za nepoštene in vse ostalo, kar so našte volitve, ampak so vse volitve, da so daj od leta 92 naprej bile takšne. Poudarili ste, da ne boste podprli ne Boruta Pahorja, ne Marjana Šarca. Kakšno je vaše sporočilo volivcem v drugem krogu? Jaz bi predlagal, da bojkotirajo volitve še večjem številu kot do zdaj, ker zdaj pa res nimamo kaj voliti, ne. Se pravi, če bo zdaj volil izdajalca, večkrat nekaj, kot sem že povedal, torej Boruta Pahorja in pa še enega komika, da bo imeli zdaj izbiro med dvema klovnoma. Ne vem, če je to ravno izbira, ne. Pol je prav res, da ostanemo vsi skupaj doma, da rečemo hvala lepa, tega se mi ne gremo, vi bodite predsednik samemu sebi. Ker kakšen predsednik vseh Slovencov pa bo ta, ki bo izvoljen? Oni govorijo, ja, on bo predsednik vseh Slovencov. Glejte, če pa večina Slovencov že zdaj ni glasovala, se že zdaj ni noben predsednik vseh Slovencov. Zdaj, kdorkoli dobi največ, predsednik manjšine Slovencov. To so resnična dejstva. Oni pa nam govorijo, ja, to je predsednik vseh Slovencov. Spet laž. Čemu pripisujete tako nizko volilno udeležbo? Ja, dobro, nekaj sigurno tudi na tem, da je bilo res slabo vreme danes, ampak mislim, da to ni bistveno. Gre za to, da ljudje več nikomu ne verjamejo, ne zaupajo, imajo dovolj teh prevar in pravijo, da ne morejo skozi volitve, ki so kontrolirane, kar smo mi dokazali, nas cilj je bil dokaz za to, ljudem odpreti oči, da je temu res tako, zakaj bi šli pol voliti, če pa je naprej vse znano, vse to je farsa. Bo Zedinjena Slovenija šla na parlamentarne volitve in kaj napovedujete? Ja, gledajte, mi bomo vsekako šli na parlamentarne volitve, to pa zaradi tega, ker ne želimo, da pride do fizičnega obračunavanja. Pred tem, jaz se ne bom rekel, da se bojim, ker jaz sem načeloma nič ne bojim, ne. Bom pa rekel, da me skrbi dejstvo, da bo pri nas dejansko prišlo do kramole. To je, se pravi, do organiziranega opora zoper oblast. In to je to. In mi moramo iti zaradi tega na državnozborske volitve, da poskušamo po mirni poti rešiti, kar se še reši da. Na sprotnem primeru pa sem prepričan, da se bo zgodilo to, kar danes nikomor ni ravno verjetno neka želja. Ampak prišlo bo do oboroženega opora. Gospod Šiško, najlepša hvala za ta pogovor. Hvala tudi vam. Težke besede predsedniškega kandidata Andreja